Soorganizator prireditve je od vsega začetka Gen, ki s svojim svetom energije pomaga predanim mentorjem pri šolarjih spodbujati tehnično ustvarjalnost. Vsako leto pa je rdeča nit en poseben izdelek, ki ga naredimo v sodelovanju s podjetjem Gen Energijo, ki je soorganizator te prireditve. In kot veste, danes je rdeča nit te prireditve model hidroelektrarne Arto Blanca. Za njegovo izdelavo je skupina, ki ga je razvijala, porabila prek 800 ur. Samo uporabnik lahko to tudi preizkusi, ne, vidi, kako deluje v resnici, jo tudi upravlja, se pravi s krmilno ročico, spremenja naklon teh rotorskih lopatic in s tem tudi je prikazana različna moč same elektrarne. Na šoli so naredili še več drugih modelov, ki prikazujejo moč energije. S tem profesori pokažejo, da se zaznajo samo kot neki teoretiki pred katedrom, da dijakom lahko rečejo, lejte, to pa s takimi znanji, ki boste pri nas pridobili, lahko tudi to pa to naredite, to je uporabno v naši regiji, gospodarstvo naše regije to potrebuje. Študentje se običajno predstavijo z lastno formulo, preizkusili so jo na Racelandu. Želimo povečati sodelovanje med industrijo ali pa če hoče gospodarstvom in pa šolstvom. Želimo, da prihaja do pretoka kadrov med profesori in pa inženjeri. Želimo, da mladi se čim bolj učijo praktičnih znanj, takih znanj, ki bodo seveda omogočala slovenskemu gospodarstvu konkurenčnost na mednarodnih trgih. Prireditve, kot je Tehnogeni, pomagajo k utrjevanju pomena, kako pomembno je znanje za državo, kot je Slovenija in njeno družbo.